Živijo sem, dobrodošli še na zadnje predavanje, zadnji webinar v sklopu naših pomladnih webinarjev. Veliko smo v bistvu različnih tem v zadnjem obdobju obravnavali, ne bo zdajle češenca na tortici, tema, katera je v bistvu zelo intenzivna, zelo pereča in zelo veliko se v bistvu o njej govori, to se pravi o umetni inteligenci. In konkretno si bomo pogledali, kako je z umetno inteligenco in njeno uporabo v orodju Power BI. Vemo, da v bistvu različne tehnologije zelo močno vplivajo pač na človeštvo skozi zgodovino. Ja? To se pravi, imeli smo zelo v preteklosti recimo RALO, potem nek plug, kasneje se je pojavil parni stroj in vsaka taka nova tehnologija je zelo pomembno v bistvu vplivala nasploh na delovanje človeštva kot takega in seveda je človek postal vse bolj intenziven, delovno intenziven in na drugi strani tudi čedalje bolj učinkovit. Umetna inteligenca se prav tako napoveduje, da naj bi bila in potrebovala v bistvu novi industrijski revoluciji, nekateri avtorji že v bistvu tako govorijo, ker bo in že pomembno vpliva v bistvu na naš vsakdan. Zdaj, kaj točno si bomo pogledali danes, se bova pogovorila s Tomažem Dularjem, ki je naš tehnični direktor. Tomaž, živijo? Živijo, Primož. Živijo. Si bomo malo pogledali, v bistvu smo mi že v preteklem letu naredili nek podoben webinar in bomo pogledali, kako so se pa zadeve morda spremenile v zadnjem obdobju in ali je ta umetna inteligenca postala kaj naprednejša. Zdaj, ker vas je pa kar nekaj novih z nami, pa velja seveda predstaviti najprej nas, kdo smo. Spravi, kot je že Tomaž tudi rekel, moje ime je Primož, z mano je Tomaž Dular. Prihajam iz podjetja B2BI, kjer se ukvarjamo s celovito vpeljavo poslovne inteligence v podjetja. Kaj vse to pomeni? To se pravi, ukvarjamo se z razvojem podatkovnih skladišč, ukvarjamo se z razvojem poslovno-inteligenčnih sistemov, seveda se ukvarjamo z napredno analitiko, kamor spada tudi današnja tema. Imamo zraven umetne inteligence tudi napovedne modele, strojno učenje in pa internet stvari. Ne nazadnje pa razvijamo analitične kompetence v vašem podjetju, da postanete vi pri svojem delu dejansko sposobni uporabljati poslovno inteligenčne orodja in seveda pri tem čim bolj učinkoviti. Kot vidite, pridno rastemo, smo že 37 članska ekipa in tudi v kratkem bo ta cifra še nekoliko narasla. Tako, to me nekako pripelje do v bistvu samega uvoda in agende današnjega predavanja oziroma pogovora. Sprav malo si bomo gledali različna orodja in morda nekatere, dajmo reči temu še prednike umetne inteligence in kako je postopoma to v teh orodjih se spreminjalo. Potem bo, mislim, da Tomaž predstavil zelo pomembno temo samega kopilota in uporaba data agentov. Malo se bomo dotaknili v bistvu, kaj potrebuješ iz vidika licenc in pa tehničnih zahtev, da to sploh zares lahko uporabljamo pri svojem delu. Na koncu pa morda še kakšen pogovor, kamor pa seveda s Tomažem vabiva tudi vas. In sicer super bi bilo, če nam postavite kakšno vprašanje, morda nekaj, kar vas zanima, skozi rubriko Q&A, ki jo imate pač v Zoomu spodaj. Postavite vprašanje, bom jaz probal nekje vmes Tomaža kaj zmotiti, če bo kaj takšnega, da ga lahko, drugače bo odgovorila kaj proti koncu. Če bo pa kaj takšnega, kar ne bova znala ali pa si ne bova upala odgovoriti, bomo pa poslali odgovor tudi kasneje. Upala odgovoriti, to je zelo ena pomembna tema pri umetni inteligenci, ker se res veliko govori in veliko dogaja in v bistvu skoraj da ne dnevno nastajajo neke nove posodobitve, kar povzroča dvoje. To se pravi, konstantno rabimo dejansko spremljati to tematiko, da smo lahko up to date, ne? In na drugi strani neprestane spremembe povzročajo tudi kakšna nedelovanja, zato morda že zdaj kakšno opravičilo čisto na začetku, če kaj ne bo šlo tako kot je, kot smo si zastavili. Dajmo reči, da v trail runu je vse delovalo, kot bi bilo potrebno, ampak lahko pa da zdaj trenutno bo kaj počasneje, pa bo kakšen glitch, ki ga bo spretno s Tomažem seveda rešila. Tako, Tomaž, zdaj pa kar tebe povabim v bistvu k besedi, popelji nas v bistvu ta tvoj malo svet, pa jaz bi tudi lahko rekel magični, čudoviti svet umetne inteligence. Primož, hvala lepa. Evo, bom jaz prevzel tole deljenje ekrana. Takole. Evo. In poglejmo,
vrnimo tako. Evo. Jaz upam, da vidite mojo sliko. Vidijo. Super, hvala lepa, Primož. Evo, začnimo. Zdaj, umetna inteligenca mene intrigira že veliko časa in umetna inteligenca ni nekaj, kar bi nastalo res v zadnjih letih, je pa postala zelo uporabna v zadnjih letih, prej pa ni bila. V pol stoletja nazaj, v prejšnjem tisočletju, smo že imeli neke, se pravi, teoretične zametke umetne inteligence in imeli smo zametke tudi nekih modelov, kot je bil jeziki, kot so bili Prolog in podobno, mogoče se kdo od vas še z kakšnega študija spomne, kaj podobnega. Ampak moj namen je danes to, ne da govorimo o starih zadevah v umetni inteligenci, ampak da vas spodbudim, da začnete implementirati umetno inteligenco v svoje poslovne modele, v svoje poslovno življenje. Namreč umetna inteligenca, boste pa zdaj videli, je pa že ta prag, napor, s katerim ga potrebujete, da stopite v ta svet umetne inteligence, je pravzaprav zdaj že res postal nizek, ne. Pa dajte mi možnost, da vas prepričam v nekaj, kar sem ravnokar bom povedal, ne. Tobaž, če mi dovoliš, samo sekundo. Seveda. Evo, sem še pozval najine udeležence, da malo v bistvu odgovorijo, pa bova tudi pokomentirala na koncu rezultate, koliko pa morda že uporabljajo umetne inteligence v poslovni analitiki. Evo, zdaj ti pa kar predajam nazaj besedo, da predstaviš. Gremo na naslednjo stvar. Takole, pokazal bom dve stvari, ki sta bile že nekaj časa v Power BI-ju. Tudi Copilot je bil že zraven, tudi Q&A je bila prva stvar, ki ni bila še umetna inteligenca, pa zdaj postavljena. In naslednja stvar, ki se je prevlekla v ta svet umetne inteligence, je tako imenovan narator ali narrative, smart narrative, pripovedovalec v Power BI-ju, ki je sposoben razložiti nekatere avtomatske povzetke ključnih stvari. Vse to je bilo, moram pa priznati, da se je precej razvilo od tistih testnih področij, nekatere stvari niti ne veljajo več, recimo deluje samo v angleščini, ne podpira vseh vizualov, še velja, ne. To je tisto, kar si bomo pogledali. Pa dajmo rajši vstopiti kar v svet Demota. Današnji svet mojega Demota boste videli ene dva moja ekrana. Eden je v spletnem pregledovalniku, to vidimo tukaj, tega sem pustil svetuga, ta je v tako imenovani svetli shemi. Gre za okolje Power BI, delovno okolje, ki je del tega, je del Fabrika, to je razširitev tega okolja, ki je prišla pred kratkim, saj že nekaj časa. Ampak to so samo te stvari, to je Microsoftova zgodba in vso to zgodbo Power BI-ja se vključuje tudi umetna inteligenca v vseh koncih in krajih skače noter. To je prvo moje delovno okolje. Drugo delovno okolje je pa tole moje črno delovno okolje, lahko bi bila oba svetla, ki je pa moja namizna aplikacija za Power BI, ne. Kaj sem si izbral za predstavitveno zgodbo? Nekaj, kar pravzaprav poznamo vsi, kar smo vsi zaposleni, in to je neko poročilo o porabi ur v skladu z načrti, po prisotnosti, odsotnosti, se pravi neki human resources reporting. Zbral sem si tega iz dveh razlogov. Prvi razlog je ta, da je relativno domač večini od nas. Vsi vemo, kaj so ure, vsi vemo, kaj so dopusti, dejanske porabljene ure, opravljene ure, nadure, ne. Tako da nam tema ni nekako tuja. Druga stvar, ki mi je pa v to potegnila, je pa to, da ne uporabljam zmeraj tisto sales, ne, ali prodajo. Vsi modeli, vse predstavitve, vse teče so bolj ali manj fokusirani poslovni informatiki na tisto primarno dejavnost podjetja, to se pravi prodajo in seveda vezano potem na to prodajo še mogoče finance
podobno. Finance so težke, finance je treba večkrat bolj razumeti, zato je moja izbira bila takšna. Kaj smo imeli torej v stari zgodbi? No, postavili bomo, to bomo kar naredili, pa se bomo postavili na poročilo o fluktuacijah. Poročilo o fluktuacijah je izgleda takole. Vidimo, da je zaposlenih 11% bilo fluktuacij, cilj smo imeli 3,17%, to pomeni, da se nas je zapuščalo precej več zaposlenih, kot smo si predstavili. Verjetno si bi lahko z neko majčkeno poglobljeno analizo naredili zgodbo. Kaj pa tukaj vidimo? No, in tukaj vidimo, da je šlo nekaj nad 55 do 65 let ven. Domnevam, da so tisti, ki so se upokojili v določenih razredih, so šli pa zaposleni pač to ven. Glede podatke imam pa tukaj na desni. Tisti, ki ne poznate še Power BI-ja, tukaj so filtri, ki jih lahko jih določam in seveda lahko filtriram vse moje strani ali samo to stran, ki jo vidim. Moje strani so navedene tukaj le spodaj. Tukaj vidite pregled, mesečno poročilo, dnevno in tako naprej, to so moja poročila. Zdaj pa, da ne bom svoj demo uničil, takoj ne bom rekel duplicate my screen, se pravi podvojim svoje obstoječo poročilo, in rečem, ok, zdaj si bom pa majčkeno prostora rezerviral. Kaj imam na voljo, se pravi, malce si rezerviram prostora, pa rečem, zdaj bi pa jaz rad naredil, pokazal tole staro zgodbo. To bom samo v preletu, kar je bilo že tukaj, vidite, imamo Q&A. Priklopil se mi je Q&A, ampak žal moral bi klikniti tu v prazen prostor. Nisem želel tole. Ampak se vseeno. No, in tukaj je zdaj prostorno, kje se še enkrat postavim se v svoj prazen prostor in kliknem na Q&A. Q&A, tale lep stripovska oznaka, meni je zmeraj všeč zato, ker je. No, in ta stripovska oznaka me spravlja na neko vprašanje o mojih podatkih, in tukaj bi zdaj lahko jaz kliknil, pa bi imel vprašanje. Top, recimo mi je napisal prikaži top PRI konec tedna by PRI budget, in v tem primeru mi bo zdaj naredil neko poročilo. No, tukaj imamo dve varianti. Tole spodaj, ker vidim, so suggestions, ki jih ni napisala umetna inteligenca, saj v večini primerov ne, ampak jih je napisal nekdo, ki je pred mano tole pripravljal, se pravi si je zadeve. Jaz bi samo pokazal, da query ali poizvedba, ki gre tukaj zraven, ni prav prijazna. Piše top PRI konec tedna by PRI budget dopust, to je neka latovščina, ki vam ne bo všeč in meni ni bila všeč in večini, in zato ta zadeva ni pravzaprav zaživela, čeprav recimo poročilo je pa zdaj pokazalo neko pravo stanje in to je bilo. To je prva stvar bila. Druga stvar je gradnik v umetni inteligenci, jaz ga kar pobral, ki se mu reče narrative. Ta narativ je pa zdaj že prava umetna inteligenca, se pravi, to je en objekt, ki se postavi gor in se obnaša glede na to, kako filtriram zgodbo. Kako se ta objekt kaj napiše? Tako da jaz se izmišljujem razne vprašanja in rečem, iz katerih starostnih skupin ljudje najbolj odhajajo. Iz katerih oddelkov odhajajo, s kakšno izobrazbo najbolj upravljajo, in vidim tukaj naprej starostne skupine z odhodom. In vidim, da je 4 odhodi so od 55 do 65 let.
od 25 do 35, 16 odhodov je bilo pa največ od 45 do 55. Ne. Največ jih je odšlo iz oddelka proizvodne, potem prodaje. Ne. Tukaj je malo zavajajoče, absolutne številke, mogoče bi tukaj kakšne relativne več pomenile, mogoče ima pa naša proizvodna večje število zaposlenih. Ne. In če pogledate na tale grafik spodaj, vidite, kje je to. Kaj je fajn v tej zgodbi, če jaz kliknem tole, ne, 2, ne, mi bo pokazal, iz katerega mojega grafikona je ta podatek dobil. Jaz si seveda te podatke vedno moram preveriti. Računajte tako, kot velja za vsi disclaimerji v umetni inteligenci. Ni nujno, da je to pa pozorno prav. Piše created with AI. Ne, all, se pravi, inaccuracies are possible in read terms. To je treba dobro vedeti. No, ta moj model ni tako pravzaprav čist nenastavljen, kot bi si mislili. Jaz sem moral tukajle nastaviti, po katerem poročilu, po katerih naj gleda. Ne. In zdaj vidim, ne, vidim samo, on zdaj dela analizo samo po objektih, ki so zdaj vidni. Se pravi, vse, kar je vidno v tem trenutku na ekranu, se pravi ti objekti, ali pa tisti, ki so, jaz sem še tle označil, fluktuacija, je tista prvotna, ne, po vseh teh objektih gleda in po teh objektih vidi. Slabost te zgodbe je, če jaz to zdaj publisham v oblak, potem se bo zgodilo, da bo tole moje poročilo ni mogoče zdaj pol popravljati in spreminjati. Ne. Se pravi, ta kratek povzetek, ki iz teh strani se bo vsakič osvežil. Jaz bom kaj svim zamenjal tukajle leto, na primer, ne, pa grem na leto 23. Ne. In on tak naredi, no, zdaj vidite preteklega leta, ni naredi refresh in zdaj se je zgodba spremenila. To je zdaj pravzaprav umetna inteligenca, ki je bila, in tale znakec Copilota, ali tukaj na desni moji, kot ga vidite, je bil tisti, ki je že bil in s katerim ste lahko postavili nekatera vprašanja. Okej. Vrnimo se na mojega pomočnika na PowerPoint. Takole, evo, preklapljam. Nova stvar, ki je prišla, je pravzaprav samostojni Copilot. Tole na desni strani so mi premaknili kolegi moj slajd, tako da zdaj tale zgodba je tule pomembna, da imamo, to je v bistvu leva stran vašega Power BI-ja. To ni zdaj slikca, no, tukajle se vidi, da je to ta Copilot. Tega Copilota boste dobili samo, če boste odprli nekatere sistemske nastavitve, se pravi, administrator vašega Power BI-ja mora odklikati nekatere sistemske strani oziroma stvari, zato da se ta zadeva odpostavi. Samostojni Copilot, za razliko od tega lokalnega Copilota, ki je, v bistvu je najpomembnejša stvar ta, da gleda po vseh vaših poročilih, po vse, kar imate dostop, in zna generirati grafične in tekstovne povzetke, predvsem tekstovne. Jaz pri grafičnih zaenkrat, če nisem imel neke večje sreče, ampak mi je vedno se mi pojavili podatki, samo neka mala slikca, pa se nič ni zgodilo, ampak verjetno bo to v kratkem popravljeno. Ne, in lahko naredi tudi nove vizualizacije, poizvedbe, odziva se na neke DAX-e in tako dalje, in lahko mu na nek način, lahko mu sugerirate, kaj naj jemlje. Pa pojdimo to pogledati v živo, bolj zanimivo. No, zdaj iz tega mojega črnega okolja preklapljam spet na belo okolje, to je okolje v
Power BI-ju na spletu, ne, to je navaden browser, ker gledamo zgore, in tukaj zgore imate Copilota, ki ga seveda lahko kliknem in od njega pričakujem zdaj neke take navodila. Zelo v redu so vsi te Copiloti, ne, zato ker vam pokaže nekaj podvprašanj, kaj bi pa zdaj jaz rad videl, ne. Lahko pokaže neko zbirni pregled nekega poročila oziroma karkoli si spomnite, ne. Bom pa jaz nekega vprašal konkretno, bom rekel, navedi strani, kjer je tema HR, ne. Danes smo na temi HR, pa vidimo, kaj se z njim zgodi. Tale Copilot dobro postavlja in vidite, je že odgovoril. To je neke vrste vloga Googla. No, in zdaj mi je naštel delovne prostore. Delovne prostore HR, ki je nek službeni, potem HR Week špica je bila neka tehnična, neka druga development workspace in podobni, 2.1, no pa poglejmo, kakšen je ta bi znal biti neproblematičen workspace. In to bo zmlel, mene zahteva še prijavo. Tako imamo pač nastavljen, se kaj drugega ne bo hotel, in zdaj mi bo postavil neko poročilo v HR-ju. In to je tisto, kar je bil moj glavni namen. Lahko bi se pa seveda odločil, pa bi ta HR postavil. To je neko podobno poročilo, kot ste ga prej videli. Malce drugače mogoče oblikovano, evo. Malce drugačni grafikoni, drugi podatki, pa prisotnosti in odsotnosti po dnevih. Drugače je pa pravzaprav ista stvar. Kar sem zdaj pokazal, je pravzaprav nič novega, ne. To je to, da mi ta HR Copilot kaže neke podatke. Zdaj, če bi jaz imel nekoliko manj workspaceov, kaj pa so to workspace? To je tole. To so moji delovni prostori, toliko jih je, na vsakem noter je pa še milijon enih vrstic in noter vsaki vrstici se skriva noter ena izmed vsaj nekaj zadev. No, če kliknem tale moj demo, boste videli, no, koliko je tega zraven. To so vsi objekti, ki so reporti, semantični modeli, in to, kar zdaj scrollam, to bo naš drugi ekran, naš drugi pregled zelo pomembnih stvari v Power BI-ju. Prav, zdaj Copilota bomo štartali in ga bomo šli gledati pravzaprav skozi nekoliko druge poglede. Zaradi tega, ker imamo tukaj zraven, kot vidite, poleg tega Copilota na levi strani, ne, vidite še Copilota tukaj zgoraj. To je drugi Copilot. To je Copilot, ki zna neposredno naslavlja moje podatke, ne pravi moje poročilo, ki ga vidim, ne. Kaj bi lahko tukaj postavil, ne? Kliknil bi lahko na Copilota in rekel, what is this report about, ne? To ni zdaj, ke bi mi Copilot kaj zelo tako njihovo naprej pripravljeno vprašanje ni, ne. To je samo vprašanje, to ni nekaj, kar sem jaz moral že naprej povedati, da bom ga to vprašal, ampak je nekaj, kar ga sprašujem. No, zdaj bomo videli, če bo moj Copilot sposoben kaj pametnega povedati. No, ne, in zdaj vidimo, ne, gre za title pregled ur, ki za leto 2024 pokaže detajle in vidi, da je bilo v letu 2024 opravljenih 413.708 ur in da je bilo opravljenih toliko nadur. Primerjavo med meseci. Mogoče bo se kdo vprašal, pa bo rekel tole, ali je to tu v slovenščini? Ja, gre. Seveda gre v slovenščini. Tale isto besedilo, bolj ali manj direkten prevod, bi si moral prestaviti v slovenščino. In bi potem to poročilo dobil. Včasih dela pa tudi tako. Odgovor v slovenščino.
No, pa poglejmo, kaj imamo s tem odgovorom v slovenščini. Ne. In zdaj vidim, če bo to naredil, čas to naredi bolj ali manj hitro. S tem je Primož se že prej povedal, hitrost delovanja Copilota je zelo odvisna od časa v dnevu. Včasih imamo res tako ob taki uri po kosilu, se pravzaprav kar zatakne in moj kolega je rekel, da je to tisto od 1 do 2 je nek stoper za kakršnekoli delovanja, ne vem zakaj. No in zdaj, če je pravzaprav čas bomo majčkeno za počakati, no, ampak vidimo, da je šlo. No in pa imamo primerjave prisotnosti in odsotnosti, vrste dogodkov, fizična prisotnost, podrobnost, ne. Okej, zanimivo, ne, se pravi, dal mi je vpogled, lahko sem si naredil sliko, kaj je na tej strani pomembno, ne. Copilot mi še ponuja še ena izmed takih vprašanj, ki bom spet samo kliknil, zato ker da ne boste gledali mojega počasnega tipkanja. Is there anything critical I should follow up? Ne. To je pa zdaj že naslednja stopnja. Kaj pa zdaj Copilot v mojih podatkih vidi kot problematično, ne? Prva stopnja je bila samo, da mi je zanaliziral podatke, druga stopnja so pa, kaj so pa kritične. No in vidite, ne, bomo postavili, ne. Kaj je zdaj on postavil? Se je postavil v obliko in je rekel, ne, vidite, report pokaže 3300 overtime, se pravi nadurnega dela, kar je lahko težava z menedžiranjem zaposlenih. Se pravi, moramo se odločiti, kako bomo tole postavili. Zdaj, ali bomo šli gledati, zakaj je neefektivno delo, pa morajo ljudje delati nadure, ali so procesi neefektivni, ali je objektivno povečan obseg. Ne, to bodo pa načeloma povedali naslednje vsebine. No in zdaj bi pa v tem trenutku, ko sem zdaj tole dobil, ne, bi bilo pa zdaj fenomenalno, ko bi se jaz vtaknil v tistega Copilota od prej in to isto vprašanje vprašal tam in seveda rekel, zdaj mi pa primerjaj, ali se je povečal tudi obseg, ne vem, proizvodnje v nekem določenem obdobju, če mi to dvoje lahko zdaj primerjaš, ne. Se pravi, zdaj smo dobili mogoče smisel, zakaj je tisti Copilot overall zanimiv, zato ker on vidi čez vse. Zakaj zame ni, oziroma zakaj vam kaj pametnega ne morem na demo pokazati, zato ker imam jaz enih 40 verzij raznih vrst prodaje in se enostavno Copilot ne bo znašel, razen če bi mu zdaj res omejil, pa bi mu tam naklikal zraven, katere modele naj postavi, kar pa seveda tudi bi lahko naredil. No in naslednja stvar je absentizem, se pravi 92,000 ur absentizma v letu 2024, ne, ki seveda normalno do vsakega skrbi, ali je, kaj je s produktivnostjo, ne. Ves ta absentizem lahko nakaže spet, ali so nezdravi delovni okolja, ali imamo kakšne druge razloge, v glavnem s tem se je treba tudi ukvarjati, ne. Spet production hour, the production unit has the highest number of hours worked, ne, ensuring that work is sustainable. Neplanirani odhod, se pravi odsotnosti, tega je tudi veliko, ne, in vse te stvari so zraven. No, podobno kot ste videli prej, ne, od kje on zdaj to dobil, ne. Kliknemo in zdaj vidim, koliko je bilo neplanirane pa planirane odsotnosti, ne, in zdaj vidim, da je bila neplanirana spodaj, ne. A je zdaj prav to naredil 37,000? Ja, ne, prav napisal. Neplanirane odsotnosti, jaz mislim, da pod neplanirano odsotnost štejemo tisto, kar niso letni dopusti, ampak večinoma bolniške in podobne stvari, no. Da stisnem zdaj, kako to postavite v svojem sistemu, ne. No, tako je zdaj uporaba Copilota zraven, samostojnega. Na desni strani ta Copilot nam omogoča še eno stvar, ki je recimo zanimiva za razvijalce, ne. Razvijalci smo pa v črnem okolju ali pa tukajle kliknemo edit, ne, popravi in zdaj se lahko tudi Copilota
tukaj nekje štartamo Copilota, pa in s Copilot mečkam druge vprašanja, mislim, nekaj suggestion ima in reče create new report page. No, pri Copilotu kliknemo, naredi mi novo poročilo, to create new report page, I need to understand the specific metrics and dimensions you want to analyze. Se pravi, moj Copilot ne more kar tako nekaj narediti, no, to je mogoče malo namig, da zato, da Copilot dobro dela, so potrebni nekateri pogoji in ti pogoji so nedvomno preprostost modela, razumljivost modela. Verjetno ni pa nič kaj zelo posebnega ta zgodba, to je ista zgodba, kot če jaz gledam za kolegom njegovo poročilo z vsemi temi metrikami, prva stvar je neka standardizacija, pri nas lahko vidite, da je standardizacija po podatkih, da vidite, da so dimenzijske tabele označene z dim, da so fact tabele za fact označene, in seveda pri vseh metrikah velja podobno neka standardna oblika, in te stvari bo treba naučiti Copilota, kar bomo pogledali tudi naprej. Se pravi, enostavno okrog tega si zaenkrat ne moremo pomagati, lahko bi pa tegale Copilota, če bi imel enostavnejši model, danes ga ne bom predstavil, vam pa lepo nariše slikico in vam pokaže, enostavnejši model vam pokaže, kako so neke osnovni predlogi poročil. Naj vas ne zavede, s Copilotom zaenkrat ni mogoče drugega početi, kot pa vam prikaže novo poročilo, prevede vam poročilo tudi v slovenščino, ne morete pa z njim popravljati. Recimo jaz bi si zaželel tukaj zraven, poravnaj moje vizuale, Vizuali so malo nesrečna oblika pojma, ampak to so tele objekti, ki jih vidite gor, vsak je vizual, to je line your visuals, you need specific metric, lahko bi lahko more details to analyze, se pravi, bi mogel že precej več postaviti, recimo rečem change color to dark, kaj vidim, kaj bo pa to naredil, change the theme of your report to dark color, however, currently do not have the capability to change the theme color of your report, se pravi, moram iti na klasično tukaj na view in potem bi tukaj si lahko zbral večkrat, to je označeno, tukaj se malo lepše vidi, pri temle imate view, pa se vam pokažejo razne sheme, in zdaj, če bi jaz hotel to spremeniti, se mi spremeni neka shema, pa imam druge barvice, slikice, tako kot smo navajeni zraven, Vmes sem preskočil iz tega spletnega vmesnika na desktop, predvsem zaradi tega, ker sem tega poskušal majčkeno zmanjšati, zato da ste vsi nekoliko bolj vidite, kaj je bilo. No, to je zdaj ta Copilot. Evo, zdaj smo počasi zgradili celo zgodbo, kaj mi omogoča Copilot, zdaj bi se pa mogoče spravili v zadnjo obliko, oziroma glavna stvar po moje, ki je prišla v obliki, je pa ta stvar pogovorni agent. Pogovorni agent, data agent, to je pa tisto, kar je pravzaprav mene kar fasciniralo. Zdaj ta data agent so podobni, kot so podobno ime ima in tudi funkcionalnost, kot imajo agenti za umetne inteligence zadnje časa. Agent je tisti, ki naj bi iz podatkov, torej z uporabo large language modela, z dostopom do vaših podatkov ali do vašega lokalnega okolja, znal odgovarjati na pametne vprašanja. Brez pisanja kode, brez poznavanja SQL-a, DAX-a, KQL-a, ne vem česa, načeloma so to vsi ti jeziki, ki jih uporabljamo za poizvedbe in tudi za shranjevanje podatkov v podatkovne zbirke.
to je tisto, kar je naredil in super je, ne, dajmo se prepričati, kako ta agent dela in dostavi pogovore v enem samem sessionu. Kaj je naslednja stvar tega sessiona? Je seveda, da imamo možnost nastavitev pravic, omejitev, kdo lahko to gleda, in hkrati ta agent ima čisti nadzor nad tem, kar imaš podatkovni model. Če nekomu ne dopuščate z row-level security in ostalim dostopa do posamične vrstice, potem tudi agent, ki bere njegove podatke, tega ne bo delal. No. In to je res dobro, ker predstavljajte si, da imate res en tak huge zgodbo v nekem kupico enot, delčnih šefov, vsak lahko gleda svoj delek, ne sme gledati pa celotne skupine. In če bi zdaj agent lahko brskal kar čez vse in mu dal odgovore na ta vprašanja, potem bi bilo pravzaprav ta stvar za nas neuporabna. No, pa pejmo stran od tega, pa poglejmo, kaj ta naš agent, kako do našega agenta prideti. Obljubljal sem vas že ves čas, ne, da boste videli, da ste ta umetna inteligenca, z umetno inteligenco res se ni treba ne vem kako truditi. Ne. Se pravi, vse, kar sem doslej naredil, ni bilo nič. Ne. Pa jaz sem malo pred tem imel pripravo za ta demo, vklopil sem okolje, zato da vse skupaj to dela. Če bo čas, bo mogoče še kaj pokazal na to tehnično temo, ne. Ampak tukaj si bomo pa zdaj pogledali, kaj je ta super stvar za moje pojme, se pravi ta pogovorni agent, ki isto kot moj chat, s katerim se redno pogovarjam, kaj imam tukaj na voljo. In prva stvar je, tole smo si že ogledali, tukaj imamo semantične modele in imamo poročila. Semantični modeli so slike podatkov, ne, logične povezave podatki, poročilo je pa tisto, kar smo nazadnje videli, kar smo pogledali. No, zdaj bi pa jaz dodal še rad v to zbirko, da ta nabor še en dodaten item. Tole so moji favorite itemi. To niso vsi itemi, ne, samo za ilustracijo pogledajte, koliko je tega na voljo, kaj lahko se počnete, ne, v samem sistemu. No. Med mojimi itemi si bom zbral preview verzijo Data Agenta. Ne. Poudarjam, da je preview, dokler je preview, je seveda lahko še vedno možnost, da se bo marsikaj ali kaj bistvenega spremenilo, tako da kakšno produkcijo še ne sodi. Po drugi strani boste pa videli za tako investicijo energije, ki jo bom zdaj porabil, se pa tale zgodba mogoče lahko sodi tudi zraven. No in rečemo, da je tole 2022 HR test. Presledkov ne smete uporabljati v tega mojem Data Agent, no pa napišemo, da je to še Data Agent, čeprav je to mogoče malce redundantno, ker po vsakih na tej preglednici imam vedno opisano, za kakšen tip objekta gre. In sedaj smo prišli do vseh nastavitev, ki so v Data Agentu. Pravzaprav je tukaj zelo malo tega, vidite. Imamo na voljo kar navodila za uporabo. First aid data source, select tables, questions, improve accuracy by adding instructions and examples. Dobre. Dajmo pogledati na začetku. Pejmo na add data source. Vsi smo zdaj vzhičeni. Poglejmo, kaj bi lahko se s temi postavljali. In jaz bom izbral, lahko bi si izbral karkoli, katerokoli področje, ampak ne, dajmo ostanimo na našem human resources, da ne bomo skakali s teme na temo. In imam tukaj razne in si bom izbral, kaj pa je zadnji, ki je leta 25, 24, no pa zberimo tale semantik model 2.1. Anin klik, damo add, smo veseli, malo pomelje, tle desno zgoraj se vam kaže zgodba,
kaj je napisal? Schema exceed the limits of 1000 tabel in 100 kolumnov v tabeli. Wow, razočaranje. Ne? Kaj zdaj? Ja, nič ne bo šlo, ne? Tega limita ne moremo prebiti. Ne? Limit ne bo nikamor, šlo bo k temu, da moramo mogoče začeti naš model nekoliko uskubati, da vse te metrike čudovite, ki so čudovite na samem poročilu za primerjave v analitiko ne sodijo. Jaz sem pravzaprav malce razočaran, veste zakaj? Zato, ker bomo tole pogledali, jaz imam tukaj, bom si pa zdaj izbral, najdel sem pa, po težkem iskanju sem našel en sam page, ki je narejen iz časov, ko smo še malo bolj tako na začetku postavili, in to je tale HR demo, ki ga je leta 2022 sestavil Rok. In zdaj nam kaže tale data agent, jaz upam, da bo prišlo. Ja, je. Ne. Zakaj sem razočaran, sem vam povedal. Ne. V prvem fazi sem bil razočaran zaradi tega, ker navsezadnje bi lahko tista omejitev, ki smo jo prej prebrali, prišla šele v tej fazi. Namreč, ne, omejitev je super, da je omejitev na število tabel, ne, in na število vrstic, ne, ampak v tej fazi si moramo zbrati naše tabele. No, in vidite, mi imamo res težave v tem, da imamo v nekaterih tabelah res veliko stolpcev, se pravi, ne, in tisti presegajo. Če bi zdaj izbral drug vir podatkov, se pravi, če zberem podatke iz SQL serverja ali pa iz, ne vem, iz Data Warehouse, nisem prepričan, ampak SQL server je zagotovo, potem bi jaz lahko odkljukal še katere podatke naj mi gleda v, ker so pa moj vir podatkov v bistvu kocka, model, ki je identičen s Analysis Services, to se pravi, to je neka in-memory tabelarična kocka, ki dela blazno hitro in je prilagojena za poizvedbe v analitskem svetu. Te podatki so pač nimaš možnost omejiti, na katere metrike bo šel. No, torej, smo zaenkrat omejeni samo na tisto zgodbo, da podatke enostavno že poprej počistimo. Obvezno moram narediti, da si izberem zdaj katere tabele, zbral si bom seveda dimenzije. Tukaj vas spet malo pozovem, dajte, ko pišete, ko pripravljate model, naredite si neko, bom rekel, deklarativni model, ki bo razumel podatke, ne. Zdaj sploh, ko prihaja Copilot generalni, pa boste lahko brali podatke iz vseh mogočih virov, ne, je mogoče tale nam poimenovanje že še kar uspelo, ne, govorimo o tem, da gre za področje human resources, da govorimo o dimenziji, to je fajn za razvijalca in za tudi navsezadnje tudi za umetno inteligenco. Kar je dobro za umetno inteligenco, je dobro tudi za naravno inteligenco in tudi uporabno, s tem, da se mi mogoče vemo že milijone stvari, ki vnaprej, ki jih umetna inteligenca še ne pozna, ne. No, in vidimo zato, da imamo tukaj datume, delavce, lahko bi si izbrali, kaj pa imamo tukaj zraven, neka kategorija, pa dajmo reči te kategorije, organizacijske enote, pa recimo še firme. Pa imamo pa neke števce, tole bomo spustili, starost je samo neka pomožna tabela, kakor vem, po skupinah, trajne zaposlitve tudi ni, vrste kršitev bomo tudi skočilno in pogodbe nas pravzaprav v tem primeru ne zanimajo, lahko bi pa, glejte, koliko je milijon podatkov, ampak lahko bi šlo, od kod so zdaj posamezniki, kod so zaposleni, ampak zato, da ne bo preveč sistem kompliciran, pa rečemo, da ima še prisotnost podrobnosti, prisotnost plan. To se pravi, to so moji podatki, ne. Okej, in moja prva stvar, lahko kar kliknem neka vprašanja, ki so tukaj gor, ne. Lahko pa mene prva stvar zanima, ko hočem vedeti, sicer sem videl malo podatke, ne, ampak iz katerih let imamo podatke, ne. To je moje prvo vprašanje, poglejmo, če to lahko majčkeno zdaj zamenjamo,
velikost, pa to malce povečamo še, malce bo pa še dal. No, in zdaj bo moj sistem poiskal in bo začel odgovarjati, ne, na ta vprašanja. In jaz bi zdaj tukaj lahko, malce ga bom počakal, to je odvisno od dneva. Je že naredil, je rekel, da imamo iz teh let podatke. No, prej smo že spraševali, poskušamo, kakšna je starostna struktura zaposlenih. Pa poglejmo. Kakšna je starostna struktura? Zdaj, malo se spomnite vmes, ko čakamo na te odgovore. Vir podatkov so lahko že vnaprej pripravljene analize, lahko je pa tudi kakšna vaša zbirka podatkov, kakšna near life, ne. Zdaj ne bom samo sebi v mojih teorijah postavil. Ne. In ta zbirka podatkov ima lahko neke dinamične podatke, na primer, stanje odprtih naročil, če ste spletna trgovina, ne. In ta model, ta Copilot bi lahko zdaj se omejil na to, da povežete z nekim securityjem uporabnika z njegovimi podatki, recimo Tomaža z mojimi naročili, in bi moj sistem ven vrgel, koliko odprtih naročil imamo v tem trenutku in v katerem statusu so. Pakiramo, pripravljamo za odpremo in tako dalje, ne da čakamo tiste maile, ampak da vsakič lahko to dobim, ne. Vse to se da narediti, se pravi, hočem samo povedati, da podatki niso samo podatki iz Power BI-ja, ampak so podatki lahko iz drugih virov, ne. Kakšno je recimo, kakšna je struktura po spolu, ne, to so klasična kadrovska vprašanja. Tisti, ki so s kadrovsko evidenco kdaj delali, to pride vprašalnik statističnega zavoda in vi ste pač dolžni, koliko imate takšnih zaposlenih po takšnih in takšnih razredih. Evo, tole je ena izmed zgodb, ne. Vse to lahko v tem sistemu, toliko je moških, toliko je žensk, ne, verjetno ga bi mogoče morali omejiti. Zdaj, če vaš model ne razume vsega, kar je povsem normalno, ne, imate na voljo tale AI instructions, ne. V teh navodilih za AI napišete te dodatna pojasnila, kaj smem. Vedno glej podatke, ne, kaj pri nas pomeni, ne vem, struktura, ne, če ne bi znal struktura zaposlenih, mu to napišete zraven. Se pravi, tole okno na desni strani polnite takrat, ne, ko vam zmanjka vprašanj tukaj na levi strani, se pravi, ko vam tale vprašalnik tukaj na levi strani ne da odgovora, kot ste ga pričakovali, ne. To je dodatna navodila. Zdaj, tisti, ki ste in uporabljate redno kakšnega ChatGPT-ja, v ChatGPT-ju imate na voljo tudi eno podobno okno, v katerem sebe vpišete, rečete, jaz sem pa, ne vem, Tomaž, zanima me, klič me Tomaž, zanimajo me informacijske tehnologije, glasba in tako dalje. Odgovarjaj mi duhovito, ne, daj mi duhovite odgovore, in pol ChatGPT na osnovi teh mojih splošnih podatkov vse odgovore prilagodi temu mojim vicom in daj mi vsake toliko časa kakšen štos pove, ne, bolj ali manj uspešno, humor je le zoprna zadeva. Ampak to je podoben del. Še eno stvar, ki bi jo morali zraven povedati, ne, se pravi, so pa example queries, ne. To so tele zraven, ampak example queries, ne, za ta semantični model trenutno ni podprt, ne. To pomeni pa kaj? Zakaj pa napišete te example queries? Ja, zato, da nekdo, ki bo prvič tale sistem prišel
pogledati, ali pa kaj kolen, ki sem jaz, da bom postavil, da se bo obrnil in bo rekel, aha, super, bom pa kliknil in potem naprej šel raziskovati nadalje. Moja ta predstavitveni del se bo v tem trenutku tukaj končal. Vse, kar imam še za povedati, Primož, jaz bi samo še povzetek naredil, ne? Če bo ni ostalih vprašanj. Jaz bi se postavil na tale slajd in bi prvo stvar postavil odgovor, da je Copilot v Power BI bistveno napredoval. To vedite, jaz sem imel pred, ne vem, mogoče pol leta podobno predstavitev za nek interno in nobenih od teh funkcij ni bilo, vse je bilo tako bolj na pol, vse je skakalo, vse je padalo ven, pa vsi smo držali fige, da bo mogoče zadeva šla skozi. Druga stvar, ki je zelo pomembna, je ta finančni vstopni prag. Za to, da vam dela ves Copilot, rabite F2 Fabric licenco, F2 Capacity licenco in ne več F64. Tako približno, kot se licence zmanjšajo tako na polovico, tako smo navajeni v kakšnem bitnem sistemu, ne, ni 64, 32, 16, ne, tako 8, 4, 2, ne. Se pravi, nekaj razredov dvojiških je tudi in tudi cena je temu primerno nižja oziroma nizka. Lahko pa seveda naredite tudi avtomatizme in Copilota ugašate, če vam je tistih, ne vem, 300 evrov na mesec problem, tako kot je meni, ki to plačujem iz onega računa, ki ga imam zastonj, če mi zastonj, pa nočem še kartice pokazati, ne, kot razvijalec, no, in to potem naredim in ga stopiram, ne. Danes nismo pogledali, kako dela Copilot. Če vi enabljate Copilota na vaših poročilih, greste lahko tudi na telefon, pa tam dobite oznako Copilota, pa se tudi s Copilotom tam igrate. Tako da tudi to je ena stvar, samo pač ni tam nič kaj prav posebenega, ampak je tukaj zraven. No, zapomnimo si, ne, glavna stvar, ki je v previewju in je za moje pojme res dobra, je ta Data Agent. Ne, samostojni Copilot bo verjetno dobil dodatno na ceni, ko v nekih podjetjih, kjer je manj teh bordov in so vprašanja na enem mestu smiselna, ne. Zelo vam bo prišel prav tudi Copilot za poročila in modele. Copilot za poročila lahko uporabljate kar na, kot ste videli, na pregledu nekega poročila, pa malo tam sprašujete, ne. Copilot za nas, za modele, je pa zaenkrat še tako, prav nam pride za DAX pisati, ne, se pravi, takrat, ko ga imaš, ne pa toliko za samo pripravo poročil. Priprava poročil zaenkrat ostaja še vedno ročno delo. Primož, kakšno vprašanje? Ja, kar nekaj se jih je nabralo. Tomaž, hvala za ta del predstavitve, zdaj pa pojva malo pogovorov pa vprašanjem. Pa pojva zdaj od zadaj, glede na to, da je bila tale tema nazadnje povedana, sicer anonimnega poslušalca zanima, kaj to pomeni F2 Fabric licenca? Lahko malo več okoli tega poveš, morda čisto trenutno neko oceno. Ok, bom jaz sam sekundo opsla. Jaz se bom tukaj vrnil nazaj na mojo zgodbo. Tukaj sem si že prej odprl moje kapacitete, ne. F2 SKU licenca je tukaj opcija, ne. Zdaj, to pomeni, to je kapaciteta, ki jo zakupimo torej v Microsoft oblaku, zato da nam delajo določeni servisi. Ta kapaciteta, kolikorkoli je velika ali majhna, ne vpliva na hitrost delovanja umetne inteligence. Se pravi, F2 po moje dela čisto enako kot F128, ne, ampak pri F2 imamo čisto malo procesorčkov, tako kot bi rekel, kupil sem si eno majhno virtualko, pa jo bi pokazal in to je glavna stvar, so te kapacitete, so namenjene predvsem drugim, data warehousingu, data miningu, če se bomo s tem ukvarjali, ne pa temu. Pri F2 je samo vhodni prag, da Microsoft zahteva SKU licenco in zadeva Copilot ne dela na nekih trialih. Če boste poskušali, žal na trialu to ne gre.
Super. A rabim še kaj drugega poleg ustrezne licence? Da res potem lahko organizaciji to uporabljam. Rabim kakšne nastavitve, rabim kakšen admin mi kaj dati. Admin ti more narediti po svoje, se pravi, admin, če ste sysadmin, je potreba iti v tlele nastavitve celega sistema, morate biti tukaj admin portal in tako naprej, in tukaj se poišče, kje je to Azure, tenant settings, in zdaj ne bova iskala vseh teh variant. Ne, se glede tega, samo da je treba še nekaj nastavitev spremeniti, da potem res deluje organizacija. Tako, drugače ne dela, nič od tega ne dela. Okay. Ne, ene stvari nam dajo, enim zraven, enim nam pa ne. Druga stvar je pa mogoče še zapovedati, no, mislim, to je za nastavitev, no, se verjetno bilo to vprašanje, kaj za nastavitve. Ne? Tako. Ok, zelo všeč nam je vsem, mislim, da pri umetni inteligenci to, da lahko uporabljamo naravni jezik in da dejansko pač model v ozadju razume. Ne? In tudi Igorja vmes zanima, pa mene tudi. Ne? A si rabo, da si te odgovor dobil, kakršen si zdaj dobil, še karkoli predpripraviti? Si mogel kaj dodatnega delati ali dejansko s tem, ko Copilota pač vklopiš, nastaviš, dejansko dobiš že neko znanje industrijsko in podobno? Zdaj je to tako. Če je moj model preprost, če je moj model optimiran, če nimam odvečnega balasta v tem modelu, pozabljenih metrik in česa podobnega, potem mi že kar nekaj dela. Zato, da mi vse skupaj dobro dela, se moram pa lotiti, moram pa te stvari še malo postaviti. No, tukaj se je pokazal namreč v namizni različici in v spletni je tukaj le en takle okenček in piše Prepare for AI. In prva stvar na tej kaže Simplify Data Schema. Zdaj, kar sem vam pokazal na prejšnjih demotih, to zadnja opcija, se pravi agenta, pričakuje, da imate vsa poročila narejene že optimirane. Vidite, podobno kot sem prej govoril, kot sem prej počenjal, imam tukaj zdaj opcije, kaj je za AI in kaj ni za AI. No in tukaj je ta stvar, ki je že precej boljša. Jaz imam na primer tukaj prisotnost, imam milijone metrik, vseh teh ne bi potreboval, potreboval bi samo nekaj količinskih vrednosti ur, in to lahko tukaj odklikam. Tukaj rečem off, in potem bi izbral, ne vem, zdaj ne bom zbiral točno, ampak pač 2-3 bi odkliknil in tako bi pripravil model za AI. Čeprav sem to naredil, in to publishal gor, mi še zmeri tisti limit, zdaj več kot 1000 vrstic ni požrl. Jaz predvidevam, da se bo to zgodilo v naslednjih opcijah. Naslednja stvar, ko vam pove, tole bom prav, Verified Answers, imate naslednjo možnost, da rečete Verified Answers, to pomeni, da greste na neko tole poročilo, če se navajam desni klip, Setup Verified Answer, in potem mu postavite tukaj neko vprašanje, katerega odgovora se najde tukaj, how many, recimo, Copilot mi že nekaj predlaga, jaz bi to kliknil in to bi bilo zdaj bilo. Se pravi, vsakič, ko bo nekdo vprašal neko podobno vprašanje, si bo šel lahko referenčno pogledati na moj model. Zadnja stvar, tole bom šibal, so pa spet te AI instructions. Prej smo jih vnašali na spletnem delu, na enem samem delu, zdaj jih vnašamo na boardu, kar je pravilno za moje pojme. Tukaj jih je treba vnesti, zaradi tega, ker če boste imeli, tam ste lahko več agentov za različna področja, za omejeno zgodbo, zakaj ne bi imeli vseh instrukcij tukaj noter. Super. Mora biti kar hitra. Še en odgovor bova podala, saj v tem času, potem pa zaključiva, pa odgovorimo ostalo preko maila in kasneje. A lahko ključno razliko med Copilotom pa agentom s svojimi besedami kratko povzameš? To se mi zdi, da je kar eno tako izmed ključnih, da ljudje razumejo. No? Agent je Copilot, ki ima dostop do mojih podatkov. Tako bi bilo po moje najhitrejša definicija te zgodbe. Agent
agent ve, kdo sem jaz, ve, kaj jaz počnem, in mu dam lahko omejene dostope. Jaz verjamem, da teh podatkov pač ne črpa za kaj drugega, ne? Ampak to je agent. Ne? Agent je kot palec stegnen v mojo sfero. Ne? In ga dejansko učiš tistega, kar ti želiš, in dejansko začne delovati kot ti, a ne, na dolgi rok, ko si ga nekaj že naučil. Tako. Super. Hvala, Tomaž, za tole predstavitev. Zdaj sem na kratko prevzel screen. Videli ste že, da sem vmes vas povprašal, če si morda želite kakšnega projekta. Morate vedeti, da v bistvu trenutno je res to pač zanimivo področje in si tudi mi želimo kakšnih izzivov, ki jih morda mi niti ne vemo, da jih imate v svojem podjetju, in se z veseljem z vami povežemo, pogledamo, kakšne izzive imate in vam jih pomagamo rešiti. Tako da dobrodošli, poklikajte se, če vas zadeva zanima. Drugače pa ja, s tem današnjim webinarjem nekako zaokrožujemo pomladno obdobje, začenja se poletje, potem jesen, nekaj malega gremo tudi mi na dopust, zagotovo pa nadaljujemo z našim tempom tudi naprej, to se pravi vabljenje na naše izobraževanje na BIA Akademije, kjer imamo osnovni nadaljevanje nivo. Novosti smo v zadnjem obdobju dodali, ker vas bomo tudi podobne zadeve, kakršne je Tomaž danes kazal, to se pravi Fabric delavnica, TSQL delavnica, tudi za AI se pripravlja novo izobraževanje. Seveda pa vedno dobrodošli, da se nam javite, pač preko infomaila ali kakorkoli, kogarkoli od nas kontaktirate, z morda kakšnimi izzivi, kakršne imate še pri vas v podjetju. Ja, se pogovorimo in slišimo. Če ne drugače, v ponovni podobni obliki nekje jeseni, vam tudi pravočasno o tem vas obvestimo. Vsekakor pa sledimo tem trendom, ki se dogajajo, in vas bomo tudi sproti obveščali, kaj se novega dogaja na področju AI-ja, drugih področji na področju poslovne inteligence in pa umetne inteligence. Tako da, Tomaž, hvala tebi še enkrat. Da ne pozabim, odgovore, seveda, oziroma na vprašanje, katera ste postavili, vam pošljemo kasneje, tako da ne boste ostali brez njih, vas kontaktiramo. Hvala še enkrat, lepo poletje, pa se snidemo jeseni. Živa!